V 8. krogu druge slovenske nogometne lige smo v Slovenski Bistrici spremljali nogometni obračun med domačo KTM Impol Bistrico in Rogaško. Po 90 minutah so z 2-0 zmagali gostje iz Rogaške. Drugoligaški nogometni enajsterici KTM Impol Bistrica in Rogaška sta tekmo 8. kroga odigrali na prvi delovni dan. Srečanje je bilo iz deževne in poplavljene sobote prestavljeno na ponedeljek. In prav ta obračun omenjenih ekip je še enkrat več potrdil, da so črno-beli iz Rogaške Slatine neugoden tekmec Bistričanov. Poleg tega pa so domači od 60. minute igrali z igralcem manj. Varovanci trenerja Oskarja Drobneta so že od prve minute naprej, ko so zadeli vratnico, pokazali, da jih v mestu Aluminija zanimajo samo 3 točke. Z 2 zadetkoma so to tudi potrdili in slavili zmago z 2-0. Absolutno smo danes bolj štartali v tekmo kot domačini. Takoj prevzeli pobudo, hitro zadeli. Potem po izključitvi domačega igralca smo pa imeli tekmo pod kontrolo in lahko bi zmagali tudi z višjo razliko. Ampak na koncu koncev zelo važno je, da mi nadaljujemo v tem tempu, v tem zmagovitem nizu in se že veselim naslednje tekme, ker imamo zelo dobro vzdušje v garderobi. Bistričani so prvi zadetek dobili v 8. minuti, ko je iz kazenskega strela 11 metrov v polno zadev Marko Musolin. Drugič je domača obramba klonila v 62. minuti, ko se je med strelce vpisal Anel Hajrič. Bistričani pa so 30 minute naprej igrali tudi z igralcem manj. Rdeči karton je videl Rok Maher. Ekipi pa je tokrat zaradi kartonov manjkal tudi domači napadalec Rok Ferčič. Videli smo, da ekipa Rogaške je zelo močna ekipa, da prevladujejo v sredini, imajo res čvrsto vezno linijo. Na začetku tekme smo imeli malenkost težav s tem, težko smo se prilagodili. Potem v 20 minuti smo malenkost igro prevzeli in obrnili v svojo korist, ampak škoda, da nas je potem tisti rdeči karton presekal. Vemo pa, da je proti taki ekipi, kot je ekipa Rogaške, z igralcem manj zelo težko konkurirati. Domači strokovni štab je tudi veliko menjal, vendar to ni prineslo spremembe rezultata. Še več, če domači ne bi imeli na vratih razpoloženega Dabanoviča, bi lahko poraz bil še višji. To je le nekaj obramb, ki jih je uprizoril v tem srečanju. Pol nam ni ostalo druge, kot da branimo pa čakamo na neko prekinitev oziroma neko zadevo, ki bi se lahko zgodila. Nekako nam ne leži Rogaška v Bistrici, tako da bomo probali to v Rogaški spremeniti. Po vsem, kar se je odvilo v dosedanjih 8 krogih drugoligaškega plesa, so v celoti vzeto lahko Bistričani kar zadovoljni. Konec koncev druga liga, kot vidimo sami, ni več mačji kašelj. Ekipe so dobro pripravljene, organizirane. Tako da mislim, da je to kar dober začetek Bistrice. Po tem neprijetnem domačem porazu z Rogaško pa Bistričane že v naslednjem krogu čaka vroče gostovanje v Kidričevem pri Aluminiju. Ja, imamo sedaj 3 treninge časa, da se pripravimo na petkovo tekmo. Analizirali bomo seveda njihovo igro in probali pri nas domov 3 pike.